Hej, folk, dobrodošli v tretjem delu mojih videov o udejstvovanju slovenske policije na internetu. Preden pa začnem, naj še omenim moj preljub sponzor Kriptomat. V poplavi internetnih kriptonategov je Kriptomat končno ena legitimna opcija za prodajanje in kupovanje vsega kripto. So zanesljivi, enostavni za začetnike in... To je to, ne vem kaj drugega še rabite od kriptoborze. Ni skrivnost, da sem jaz osebno kar kriptofan in mislim, da ima Bitcoin in posledično tudi ostale kriptovalute pred sabo zelo dobro leto. Zakaj? Me veseli, da vprašate. Zato, ker so letos v ZDA odobrili ETF sklade, ki prinašajo ogromno novega denarja v kripto ekosistem. Zato, ker močno dvomim, da se bo inflacija bistveno ustavila. In seveda, zato, ker je čas. Ne vem, če ste vedeli, ampak tako kot enkrat na leto obrodijo moji čili, tako enkrat na halving Bitcoin cena eksplodira. In glede na to, da smo zadnjega imeli letos aprila, mislim, da smo zdaj nekje tukaj. Seveda je to vse skupaj malo ugibanje in noben ne more zares napovedati prihodnosti, ampak malo bi se počutil krivo, če vam ne bi omenil priložnosti, ki mislim, da prihaja. A ja pa, to ni finančni nasvet, to je samo moje razmišljanje. Tako da, če se odločite za svojo prvo kripto investicijo, obiščite Kriptomat in uporabite mojo kodo MARKOZ. Ker samo tako vam bojo po prvih 100 evrih prometa podarili 20 evrov dobroimetja v Bitcoinu. Mislim, da je to moj prvi sponzor, ki ne plača samo mene, ampak vas. No, zdaj pa pejmo na video in poglejmo, kakšne cvetke naša policija zganja. Policisti so zaradi opitosti pridržali voznika, ki sicer ni vozil, ampak je spal na zadnjem sedežu. Zoper njega bodo podali tudi obdolžilni predlog. Čaki, kaj pa je narobe, če je spal pijan v avtu? Kaj ni to ta odgovorna stvar za narediti? Na uvozu za počivališče Studenec proti Ljubljani je stalo vozilo. Policisti so ob 23.30 ugotovili, da je v vozilu 66-letni voznik počival na zadnjem sedežu. Na uvozu na počivališče, stari, to je ful nevarno. Če si že prišel do tam, zakaj ne bi naredil še teh par metrov naprej in se ustavil na parkingu? Preizkus alkoholiziranosti mu je pokazal rezultat 0,80 mg alkohola v litru izdihanega zraka. A, zato. Podrejeno mu je bilo pridržanje. Sledi obdolžilni predlog, se glasi poročilo koprske policijske uprave. Valda koprske. Voznik ne sme voziti vozila v cestnem prometu, niti ga začeti voziti, če je pod vplivom alkohola. Je sicer zapisano v zakonu o pravilih cestnega prometa. Zapisano? Kaj je tudi ta novinar nek bivši policaj? Kot smo izvedeli, naj bi voznik avtomobil parkiral še na uvoznem pasu na počivališče, približno 50 metrov stran od dejanskega počivališča, in je na zadnjem sedežu zaspal. Policisti so ga prebudili in mu naložili, da mora avto prestaviti na počivališče. Ko je to storil in zapeljal 100 metrov naprej, pa so ga preizkusili z alkotestom, ki je pričakovano potrdil, da je voznik pijan. Čaki! Oni so mu rekli, da premakne avto naprej in pol so mu dali kazen, ker je to naredil. Okej, ta je pa malo nizka. Sej ne rečem, si zasluži kazen, da je kar parkiral tam na izvoznem pasu, ampak ne moreš pa mu reči ti, da premakne avto in pol mu napisati kazen, ker je poslušal tvoja navodila. To ni fair. In okej, boste rekli, ampak Marko, on se je pripeljal že pijan do tam, tako da je prav, da so mu dali kazen. Ja, samo pol, če zgleda tako pijan, da ni v stanju voziti avto, zakaj ste mu ga dali za premikat? Pač zadeva je čudna, kakorkoli jo obrneš. Deluje kot kakšna psihopunca, ki je reče tipu, da naj poljubi njeno kolegico, ker bi bilo to ful seksi. In pol, ko jo, se zjoče in naredi totalno frko. Ampak, kaj nisi ti rekla, da hočeš? Ja? In za nakonec pa ena zgodba, ki hvala Bogu ni iz obale, ker jo je objavil Aleksandar Repič, ki kot vem nisle. Čeprav mislim, da je on eno leto tudi imel prijavljen naslov v Kopru, ampak gremo reč, za to ne šteje. Gospod Aleksandar, se zdaj pravljen preizkus? Sam ja. Ste? V zadnjem luk 15 minuta je bloka alkohola. Sam vam že prej povedal, da ne pijem alkohola. Sprašujem vas, če v zadnjih 15 minutah. Ne pijem alkohola, to sem vam že trikrat rekel. Celotna poanta tega videa je, da se Aleksandar izogiba direktnemu odgovoru na vprašanje, za katerega policaj rabi direkten odgovor zaradi postopka. Zato, ker drugače ne bi imel kaj objaviti.
jaz pa sprašujem, če ste v zadnjih 15 minutah doživeli karkoli alkoholnega. Ne zanima me za nazaj, zanima me v zadnjih 15 minutah. Tle se prav nasmehne vmes, ker mu uspeva to stvar tako dolgo zavlačevati. Ja, vse gre po planu. Ne pijem sploh alkohola nikoli. V redu, torej v zadnjih 15 minutah niste zaživeli karkoli alkoholnega. Nikoli ne pijem alkohola. Še enkrat sprašam. Jaz sem vam lehkar odgovoril, sprašujete me neumne vprašanje. Joj, bogi pici, tle je že čisto živčen, koliko se vleče ta interakcija, ki jo na vsak način zavlačuje. Fak, ne štekam, zakaj to toliko traja? Ej, sprašujem čisto normalno vprašanje. Ne pijem alkohola. Ste v zadnjih 15 minutah zaželi karkoli alkohola? Nikoli ne pijem alkohola. Gospod, še enkrat sprašam. A jaz vam še enkrat odgovarjam, nikoli ne pijem alkohola. Res deluje, kot da bi bil vprašan pred tablo in ne ve odgovora. Povej mi, katere vretenčarje poznamo poleg sesalcev? To so tisti vretenčarji, za katere ni značilno, da bi sesali. Ja, ampak kateri sodijo noter? Pač vsi vretenčarji, razen mačke, psi, kamele. Dobro, samo mene ne zanima, kateri niso, ampak kateri... Zakaj me prekinjate, če sem vam pa lihoto povedat? Razen žiraf, nosorogov, opic... Zadnjih 15 minut, me ne zanima, če ga nekaj... Dajte mi zapihat, pa boste videli... Kadite? Ne kadim. Zadnjih 15 minut, nekaj... Ne konzumiram nobenih substanc... Nobenih, ne hrane, ne vode, ne zraka... Ne pijem alkohola. Odgovoril sem vam, da bolj jasno ne morem odgovoriti. Ja, bolj jasno ne more. Mislim, na tej točki, kaj bi lahko rekel, da bi bilo še bolj jasno? Ne. A bova upravila tale? Bova, ja. Bova pa dela. Jaz sem vam odgovoril. Torej, v zadnjih 15 minutah niste zaželi alkohola. Nikoli ne pijem alkohola. Gospod, mislim, da me... Jaz že 8 let nisem kapljic alkohola spil. O, moj bog, koga boli k***ac tvoja življenjska zgodba? Si v zadnjih 15 minutah pil, jel ne? Kaj je pri vsaki stvari s tem tipom tako? Gospod, zbirate nalepke? Odvisno katere. Prvič mi je dal nalepko moj dedek, ko sem bil še v osnovni šoli. Spomnim se, ker je gor bil nogometaš. Gospod! Ah, ja, prav dobro se je spomnim, kot da bi bilo včeraj. Gospod! November je bil in zunaj se je veter igral z listjem, medtem ko sem ja... Gospod! Zbirajte fucking nalepke, jel ne pizd... V redu. A razumete vi to? Razumem. Me zanima, če ste v zadnjih 15 minutah doželi, pa niste... kako bi lahko v zadnjih 15, če že 8 let nisem pil alkohola? Kadite, niste rekli, ne... Nikol ne kadim. Odstranite folijo, če ne moče vrstveno pihati, če dusni. Sej ne rečem, tudi policaj bi se lahko tle malo bolj še znašel in mu rekel, ste pili alkohol v zadnjih 15 minutah, ja ali ne? Nikol ne pijem alkohola. Ja ali ne? Ampak dobro, se zgodim. Vse drugače bi verjetno probal biti malo bolj direkten, samo tle je po moje vidu, spet en šupak, ki snema, in je probal biti malo bolj diplomatski. Ampak v vsakem primeru čestitke Piciju za ta video. Ni to tako lahko za doseč, veste, da snemaš, ko te ustavi policaj in še vedno ti izpadeš unta počasen. In to je bilo vse za danes. Lajkajte ta video, če niste pili v zadnjih 15 minutah in naročite se na ta kanal za več dobrih šal. Ajde, folk. Čau.